Bee Gees je slovenski gospel zbor. 40 pevk in pevcev plete vokale v ubrani urbani zvok pod taktirko vidnega kapelista Mateja Virtiča. Svojemu glasbenemu izrazu pravijo gospel fever. Zanj pa je značilna energična izvedba črnske duhovne glasbe z močno harmonijo in čvrstim ritmom. Razgibani zbor skladb sestavljajo priredbe tradicionalnih gospelov in spiritualov ter sodobnejše umetne stvaritve. Predstavili so jih na Kapela gospel koncertu v kulturnem centru Primoža Trubarja v Šentjerneju.